pa je zdravek čuden. Tako prehaja z enega navdušenja, hvaljenja in slavljenja, potem v najhujšo jezo in to v isti uri. Kolikokrat se to dogaja v našem življenju, v naši vsakdanjosti, v naši medsebojnimi odnosi. Res čudno, da so ti Nazarečani bili tako kratkovidni. Seveda, ven iz njihovih src je udarna fovšarija. Tam Kafarnavčani in drugi so se hvalili, kaj so doživeli od tega Mesija, ki je prišel iz tistega Nazareta. Nič dobro. In gotovo so bili veseli, da se je Jezus neke sobote našel tudi sredi med njimi. Gotovo so bili ponosni in so mislili, no, zdaj se bomo pa tudi mi skazali, da bomo nič manj vredni kot oni iz Kafarnauma, ali iz Kane Galilejske, ali iz kakšnih drugih krajev, kjer je Jezus ozdravljal hrome, sušične, invalide in podobno. No in Jezus je sicer udaril v svojem nagovoru ima na drugo struno. Naprej je hotel se res predstaviti v pravi luči. Kdo je on in zakaj je prišel? Da bi ga malo čez te lupine, čez te njihove predsodke, vendar začutili. Da bi se malo znebili tistih luskin in raznih predstav in govoric in javnega mnenja. Ja, in Gospod bi rekli po naše, po človeško, ni uspel. Sej so se čudili, so ga občudovali v njegovih besedah, so čutili, da je nekaj posebnega, mal so pa res morali biti mal pošteni tudi do sebe, da so mečken sebe, mečken dal nazaj, mečken. In Bog dane priznali, da govori res čudovite stvari, so se čudili beseda milosti. Čeprav so seveda takoj dodali, ja pa to je sin tistega Cimbrmana, ki jih dobro poznamo, njegovo mato, njegove bratrace in drugo šlahta. Da, sestre, bratje, se mi zdi, da se tudi mi kar dobro vidimo v teh Jezusovih sodobnikih in so vaščanih, ker tudi nas Slovencev se drži ta fovšija kar dobro. In če je kdo kaj več, če je kdo kaj boljše uspeva in mu več vrata, seveda takoj ga potolčamo. Ker to vidimo na gospodarskem, političnem, kulturnem področju. Tu imamo dnevne dogodke. Vse s tem se prepleta večerni dnevnik in potem pa še čez 2 ure tudi odmernik. To se ponavlja. Vendar, sestre, bratje, bi bilo dobro, da bi mi včasih vendar mečkem stopili malo globlje. Se potrudili. In zato imamo zdaj tu sveto leto. Mislim, da tudi današnji evangelij nam zelo, zelo močno pokazuje, kako je jih Bog usmiljen. Kako jih je potrpežljivo sprejel. Najprej mi je pravzaprav povedal nekaj tradicionalnih pregovorov, tisto o zdravniku recimo.
da domači kraj ni dobrodošel. Ne duhovnik, ne zdravnik, ne učitelj. Pač, kdor je malo večje izobrazbe, više izobrazbe. To je Jezus povedal, kar kvadrih je malo pomiri, pa da bi začutili, da jih razume, da so tako nasršeni in da, da tukaj ne znajo in ne morejo preko raznih zunanjih njihovih že predsotkov in utvar videti in prepoznati. Da, sestre, brate, kako to mi delamo te napake v medsebojnih odnosih? Kako se to celo vidi v zakonu med možem in ženo? Kako včasih, ki še mož trmasto ustraja z nekimi predsotki o svoji ženi in se ne umakne nič, se ne pogovori, se ne potrošta in hodi k spovedi, bota se na svetem obhajilo, ampak žena je vedno osoren, nataknen in tako naprej. Kako smo res počasni v vseh teh spremembah. In papež Frančišek, čudovit človek, govor Božjega duha, je rekel, ta svet je čuden, veliko doživlja, veliko preizkušenj, veliko konfliktov medsebojnih, napetosti, jeze. In je razglasil leto usmiljenje. Sestre, bratje, ob začetku tega izrednega svetega leta smo torej pristopili skozi svetoletna vrata. Smo poslušali o tih vratih, pa mi je ena vernica visoko izobražena, pa sicer zelo verna, rekla pred mesecem nazaj, pravi, jaz se pa s temi vrati čist nič ne pomagam. Ta vrata mi čisto nič ne pomenijo. Pa se mi pa vendar skušal mečken približati to simboliko in ta pomembnost in tudi zgodovinski vidik tih vrat, pa se ni dala nič premagati. Torej, ne gre v njeno razmišljanje, ker je sicer zelo izobražena, razmišljajoča, kolerična žena in je rekla, ponavljala, da s temi vrati nimam kaj početi. Sestre, brate, mislim, da ni nobenega med nami, ki bi morda prišel tudi do takega sklepa, kot ta imenitna vaj gospa. Imamo kaj početi s temi vrati. Vemo, kaj so to vrati. Vrata močujejo. Vrata prinašajo prepih. Vrata dajo varnost. Vrata imajo veliko simbolik. Zato je prav, da je cerkev vzela to simboliko zlasti za sveta leta. No, ta naš Frančišek, čudovit papež, pa je šel še naprej, da bi ta vrata ne odpirali samo v rimskih bazilikah, ampak tudi na Brezjah, tudi v Ljubljani, tudi v drugih božjih potih. Naj bi ljudje, tudi preprosti, začutili to simboliko. Namreč gre za to, da bi začutili resnično tisto tako lepo besedo danes, ko je tudi nedelja. Svetega pisma je prav, da ta stavek iz svetega pisma slišimo, se pravijo, da je eden najlepših, najimenitnejših stavkov svetega pisma, da je Bog imel ta svet tako rad, da je poslal svojega ljubljenega sina, da bi vam verovali, da se nišče ne bi pogubil. To je gotovo ta eden najbolj imenitnih stavkov svetega pisma. Da se strebrati Božje ljubezen se je v usmiljenju sklonila do najglobnih brezen človeškega
ne uspeha.